izsiljevala. Je to pravno sploh pravilno formulirano? Ne, gledajte, pač vsak priznava dejanje zase, ne, in to mora sodišče znati presoditi, tako da v tem konkretnem primeru priznanje ne sme pomeniti prejudica krivde ali pa niti neobteževalne okoliščine za obdolžence, ki seveda zadeve oziroma dejanja niso priznali. Tako da jaz tukaj pričakujem pač korektno presojo zadeve, ne glede na priznanje soobdolženega Gabrca. Vas je današnje zaslišanje priče v čem presenetilo, morda kaj novega? Ne, mislim, da je bilo vse po pričakovanjih. Zadeva, bom rekel, je po moje oceni mejna, tukaj se pač se bo na detaljih in na interpretaciji odločalo o tem, ali je bilo storjeno kaznivo dejanje ali pa je v vsem skupaj šlo za izzvano dejavnost, ne, v nekem delu strani odvetniške družbe, v nekem delu pa tudi strani policije v nadaljevanju. Sledijo zaslišanje še prič tožilstva, imate tudi vi priče? Seveda, tudi mi bomo predlagali svoje priče potem, ko bo pač sodišče izčrpalo priče tožilstva. Hvala. Ja, samo malo, zakaj ste te dokumente predočali po telefonu njemu, zakaj, če so sporni, jih niste takoj odnesli ustreznim organom, policiji, inšpekciji? Zato, ker vedno, ko dobimo kakršnekoli dokumente, smo ravnali novinarsko profesionalno. Mi smo šli njih prašati, ali te zadeve držijo. Da smo dobili neke dokumente, ki so sporni in prašali smo, če to drži. To je bil edina stvar, ki smo jih prašali. In oni so rekli, da si bodo te dokumente ogledali, rekli smo, da če bodo komentirali, in potem, ko so si ogledali dokumente, so mi zagotovili sveto, da to, kar je v teh dokumentih, ni nič spornega, da je vse zakonito in da tu zgodbe ni. In jaz njih verjel in vrnil te dokumente, original sem vrnil temu Gabrcu, Stanislavu, kopijo, ki sem jo pa imel, sem pa dal odvetniški pisarni takrat, ker so me prosili, da jim to dam. In to je vse. In jaz več... Zakaj pa ste recimo odšli v odvetniško pisarno Gabrec se pogovarjati o oglaševanju? Če o oglaševanju prej ni bilo govora, tako ste mi tudi zadnji. To sta dve različne zgodbe. Ne? To sta dve različne zgodbe. Ena zgodba je povezana s temi dokumenti. Ta zgodba je bila za mene s tistim, ko so mi... Jaz sem verjel, naivno sem verjel, da tu zgodbe ni in sem vrnil te dokumente. In ta zgodba je bila končana za mene. Potem, po nekaj časa, me je pa poklical Stiplošek, in rekel, da naj se zglasim nekaj odvetniški pisarni, da imajo nekega klienta, ki bi rad sodeloval z nami. To je vsa zgodba. A je gospod Stiplošek poslovni partner ali je policijski sodelavec? On je, vsaj po formalno, je postal policijski sodelavec in on je pravzaprav nas zapeljal v dve igre. Ne? Ena igra je bila to z oglaševanjem, povezana z oglaševanjem. Dan se je jasno pokazalo na pričanju, da lažejo. Korošec je naročil Stiploško, naj gre z mano v poslovni odnos in naj pri mano oglašuje. To je definitivno jasno, to je jasno tudi iz teh dokumentov. In potem so me povabili v odvetniško pisarno in mi ponudili oglaševanje in ne vem, zakaj ga ne bi sprejel. Jaz nisem vedel, da gre za fiktivno pogovore, da me oni v bistvu dobesedno vlečejo za nos in da hočejo samo to dobiti te pogodbe, osnutke pogodbe in potem s tem iti na policijo. Jaz tega nisem vedel. Kako naj vem jaz, da se oni fiktivno pogajajo? Razumete? To se je kasneje pokazalo, to se pravi, tako kot je gospod Korošec rekel, oni so zbirali dokaze, oni so se šli preiskavo proti meni, odvetniška pisarna se je šla preiskavo. Če so mislili, da jih jaz izsiljujem, če je bilo kakršenkoli sum, bi lahko šli takoj na policijo in rekli, da jih izsiljujem. Razumete, zakaj so oni šli v preiskavo proti meni in zakaj so se potem spremenili v policijske sodelavce in mi potem predstavili nove policijske sodelavce? Kakšno vlogo je odigral Stiplošek tu? Najprvo me povabil odvetniško pisarno, kjer so imeli že oni pripravljeno strategijo, kako bojo kao dokazali izsiljevanje, zato so predlagali in oni so predlagali pet let oglaševanja. In veste, zakaj so to predlagali? Zato, ker so hoteli, da tišino, razumete? Oni so očitno hoteli od mene to, da me spravijo v neko
v neko poslovno odnos in da sem tiho. In dali so mi za podpisati na začetku na odvetniški pisarni izjavo o zaupnosti. Danes kako si razlagate Gabrovčevo? Jaz nisem določil zneske. 5000 evrov, lahko tudi to pojasnim. 5000 evrov je bilo toliko, je bil znesek oglaševanja na mesec, tako kot čisto vseh ostalih naših poslovnih partnerjev. In ne vem, zakaj bi moral nižje zneske, da to je bil 5000 evrov približno je bilo oglaševanje na mesec in oni so predlagali, da je oglaševanje 5 let. Razumete, vse, kar se je dogajalo, so bili njihovi predlogi. Na 5 let, na čim daljšo obdobje, to je takrat Gregorovič zahteval. Kako pa odgovarjate na to, da je gospod Gabro priznal, da je šlo za izseljevanje oziroma in sicer, da sva z Voduškom? Lejte, jaz ne bi se spuščal v ta institut priznanja krivde, v bistvu, ne. To je njegova, on lahko za sebe priznava, kar hoče. Če se počuti on krivega, če je imel on kakšne druge namene, glejte, to je njegov problem. Jaz vem za sebe, kar sem delal. Gabec je prinesel te dokumente, jaz sem jih predstavil, kot vedno bi predstavil in vedno, vedno smo, če smo, imeli, če smo dobili kakšne dokumente, smo vprašali tistega, kaj pravite, a imate kakšno izjavo na to in potem smo šli v objav. In tokrat je on rekel, da ni nič spornega v teh dokumentih, jaz njim verjel in jim to vrnil Gabercu in s tem je bila za mene zgodba z dokumenti končana. Razumete? Dobar dan. Kako kaže gospa tožilka? Dejstva, ki izhajajo iz danes zaslišanih, iz popoved danes zaslišanih prič, so prit obtožbe in zato sem se potekom današnje glavne obravnave zadovoljna. Kaj je vaš glavni dokaz za izseljevanje? Dokazov je več, ključni so osebni dokazi in pa tudi materialni dokazi v spisu. A gre za obtožbo poskusa izseljevanja? Gre za poskus storitve kaznivega dejanja, po tretjo v zvezi z drugo točko 314. člena kazenskega zakonika. A lahko samo še to, kako razlagate izjavo gospoda Gabrovca, da sta z Voduškom sva izseljevala? Gospod Gabrovec bo na naslednji glavni obravnavi zaslišan kot priča, zaradi tega se do tega ne moremo predelovati. Jaz bi sem prosila, če lahko lajčno razložite, kaj ga obremenjuje obtožnica, se pravi, ste rekli v členih, ne, ampak to gledalci ne razumejo. Obdolženega Vladimirja Voduška bremeni obtožba kaznivega dejanja izseljevanja po tretjem v zvezi z drugim odstavkom 314. člena kazenskega zakonika in sicer, da je dvema direktorjema družb, in sicer Uniorja in pa Ritkona, grozil, da bo javno objavil določene račune, in sicer 4 sporne račune. V zameno pa, da pa tega ne stori, pa je od njim jo zahteval, da poslovno sodelujejo z njegovo družbo. Pogod po sodelovanju za vas ni bilo? To je vse, kar je zapovedati. Hvala lepa.